No, jaz bom danes govoril o enem pojmu, kot filozof bom govoril o singularnosti. Se pravi o nekem pojmu, ki ga morda nekateri, ki ste ga že srečali, nekateri med vami verjetno večina v tem kontekstu, kakor bom jaz govoril o njem, še ne. No, izvor tega pojma je matematika. Singularnost v matematiki pomeni neko točko, v kateri funkcija ni definirana ali ni odvedljiva, matematično rečeno. Naprimer, recipročna funkcija y je 1 ulomljeno z x, ima singularno vrednost pri x je nič, torej ta singularna vrednost je potem y je plus ali minus neskončno. In obratno, pri y je nič, ima argument funkcije, se pravi x vrednost plus minus neskončno. Torej, ko se vrednost x približuje ničli, ne, z leve ali z desne, se vrednost te recipročne funkcije 1 ulomljeno z x oziroma y približuje neskončnosti. To je samo eden od primer matematične singularnosti. No, singularnost je v fiziki pravzaprav črna luknja. Ne? To je nek pojem, ki nam je mogoče nekoliko bolj domač. Vsi smo že slišali za ta pojem v fiziki. Gre za neko vrzel v prostoru času, v štiridimenzionalnem kontinuumu prostora časa, v ukrivljenem prostoru času, ne, po Einsteinovi splošni teoriji relativnosti je gravitacija isto kot ukrivljenje prostora časa in tukaj imate na tej schemi eno tako, pač en tak model črne luknje kot nekega gravitacijskega brezna, ne, ki nima dna, ne, če je prostor čas ponazorjen za neko opno, recimo je ta opna potem na nekem mestu pretrgana. No, na tem diagramu, ki je pač vzet iz te citirane knjige, je dokaj jasno razvidno predvsem nekaj, da je pri fizikalnih črnih luknjah treba razlikovati med črno luknjo kot nekim območjem prostora časa, ki je recimo pri neki sesedajoči se zvezdi tipične velikosti nekaj 10 kilometrov, se pravi sorazmerno kar veliko območje. To je območje znotraj horizonta dogodkov, event horizon, ne, v angleščini. In to območje prostora časa ni dosegljivo od zunaj. Torej, med tem in samo singularnostjo, ki je na tem diagramu sredi pač tega območja, ne, območje črne luknje, je ta horizont dogodkov, je tale krog in sredi je singularnost, ne, ki je pa zgolj pravzaprav hipotetična, teoretična točka. Ne. Fiziki danes pravzaprav mislijo, ne, da realno singularnosti v obliki točke niti ni, ne, ampak sama posledica teorije, Einsteinove teorije relativnosti in pač dodatkov, recimo Hawking, Penrose, ne, sta dodala v 60-ih letih pomembne teoreme o črnih luknjah, govori o tem, da teoretsko singularnost obstaja, ne, praktično pa verjetno, predvsem zaradi kvantnih efektov ne. No, zdaj, singularnost v fiziki in kozmologiji, ali pa črna luknja, ne, je en tak pojem, okrog tega se je dost pisalo, dost razpravljalo, dost spekuliralo, tudi črne luknje naj bi po nekih teorijah bile vhodi v druga univerzu, v druga vesolja, v druge univerzume. No, med drugim je tudi ta knjiga, ne vem, koliko vidite črke se vidi, ne, Stephena Hawkinga, Črne luknje in otroška vesolja, te drugi eseji, prevedena v slovenščino, govori o tej povezavi med, ne, nekimi drugimi vesolji in črnimi luknjami in seveda tudi o povezavi med nastankom našega vesolja, se pravi odkomenovanim prapokom, Big Bangom, velikim pokom, ki naj bi bil neke vrste vesoljna bela luknja. Ne. Se pravi, okrog tega je precej teorije in tudi neke vrste spekulacij s tem, da črne luknje kot neka območja prostora časa pa zelo, zelo verjetno obstajajo. Ne. To so dokaj močne empirične evidence, ne, okolice teh črnih luken, ki kažejo na to, da taki objekti obstajajo. Jaz se malo prevečujem, vidim, da na tem ekranu, da je pač nekoliko raztegnjena slika, ne, bi bilo treba, ampak bomo, pač krog, ni čist krog, ampak je elipsa,
sem videl že prej pri kolegici, ampak pač naj bo zaenkrat tako. No, pojem črne luknje pa ni omejen recimo samo na to eksaktno znanost, najbolj eksaktni znanosti matematiko, oziroma fiziko, matematično fiziko, ampak nastopa tudi kot simbolna forma. To je ena znana slika Reneja Magrita, te vrste surrealista, bi lahko rekli že iz leta 28, z naslovom Lažno zrcalo, ki jo lahko nekako interpretiramo ali pa razumemo kot neko simbolno formo za singularnost našega očesa, zenice, za črno luknjo zavesti. Ne? Se pravi, tukaj je predvsem zato seveda, da to oko gleda, da vidi. Ne? Se pravi, da je za črno zenico zavest. No, in zdaj pridemo k današnji temi. Singularnost v tehnologiji, računalništvu, informatiki, futuristiki, v znanstveni fantastiki in tako naprej. V teh kontekstih je ta pojem singularnosti rabljen predvsej v metaforičnem pomenu, čeprav po drugi strani pa ohranja neke temeljne značilnosti, kot bomo videli, eksaktnega, pač eksaktne definicije singularnosti v fiziki. No, na desni strani imate tega prijaznega gospoda, ki mu ime Werner Winch, ki je matematik, računalničar in pisec dokaj znanih znanstveno-fantastičnih knjig. Leta 1993 je napisal en zelo, zelo odmeven članek z naslovom The Coming Technological Singularity, se pravi prihajajoča tehnološka singularnost, no in povzetek tega članka, njegov lasten, ta članek je revidiran bil potem, tako da na netu, na spletu ga najdete v verziji 2010. Njegov povzetek je naslednji, tega, pač sam avtor je povzetek tega članka. Pravi takole. V 30-ih letih bomo imeli tehnološka sredstva za stvaritev nadčloveške inteligence. Kmalu zatem se bo končala človeška era. In nadaljuje. Ali se je takšnemu razvoju mogoče izogniti? In če se mu ni mogoče izogniti, ali lahko usmerjamo dogajanje tako, da bi ga preživeli? No, Winch opredeli, to ni neka eksaktna definicija, ampak bolj nek opis singularnost na naslednji način, to je citat iz tega članka. Singularnost je točka, v kateri moramo opustiti svoje stare miselne modele, saj zavlada nova realnost. Ko se približujemo tej točki, se bo vse bolj in bolj pojavljala v človeških zadevah, dokler ta koncept ne bo postal nekaj vsakdanjega. Toda, ko se bo končno zgodila, bo vendarle lahko veliko presenečenje in še večja neznanka. Tukaj gre torej za prenos ne, tega pojma singularnosti na neko ne samo tehnološki pojav, recimo, ne, ampak tudi zgodovinski pojav. Se pravi, gre za neko tehnološko-zgodovinsko singularnost, ki naj bi, kot bomo videli v nadaljevanju, nastopila v sorazmerno bližnji prihodnosti, se pravi v našem tem 21. stoletju. No, vsekakor je tu, če se še za hip zadržimo pri analogiji z fiziko, singularnost mišljena v dvojni analogiji s fiziko. Prvič gre pri tem Winchovem in potem njegovih pač naslednikov govoru o singularnosti, gre za neko podarjanje neke enkratnosti dogodka, edinstvenost, enkratnost, dogodek, lahko zapišemo z veliko. In hkrati za neko iztrganost iz zgodovinskega prostora in časa. Nepodobno analogno, kot je črna luknja v bistvu neka vrzel iztrgana iz kontinuuma fizikalnega prostora časa, je ta pač iztrgana iz zgodovinskega prostora časa. In druga lastnost ali pa druga značilnost te analogije ne, je zastrtost tega dogodka, ne, te prihajajoče singularnosti, namreč z naše današnje perspektive, je še onkraj našega horizonta. Analogno, kot je recimo pač na neki ladji, ki kroži v varni razdalji od črne luknje ne, v teh modelih, je sama črna luknja še onstran, se pravi, ladja je onstran njenega horizonta dogodkov.
No, tukaj lahko rečem, da pri, tej, pač, pri tem prenosu tega pojma singularnosti pa pravzaprav ne gre za neskončnost, ne, kot pri matematični singularnosti, kjer smo videli, kjer gre za neskončnost, ampak je bliže temu fizikalnemu pojmovanju pač črne lukne, ne, kot nekega singularnega območja, ne, ki ni nujno pač tista posledna resnica, ne, ampak je lahko ali pa neka neskončna limita. Ne, lahko je pač to nek dogodek, ne, ki vendarle odpira, in tako je tudi to mišljeno v nadaljevanju, ki vendarle odpira neko, neko prihodnost za vnaprej. No, pri temu Vinžu so, on navaja možne scenarije nastanka singularnosti in razvoj v tako imenovano obdobje ali pa dobo transhumanizma. No, in ta Werner Vinč predvideva naslednje tri, v glavnem tri glavne scenarije, jaz tukaj kratko povzemam iz tega znanega članka. Prvi, računalniki se prebudijo, they wake up, se prebudijo kot zavestna bitja. Ne mara tudi z lastno voljo. To bi pomenilo to, kar je že desetletja pač označeno kot nastanek tako imenovane močne umetne inteligence, UI je kratica za umetno inteligenco. Sodobnejša varianta tega, kot da se recimo nek konkreten robot prebudi, ne, to je precej malo verjetno, bi bila varianta 1A, ki bi bila recimo scenarij tak, da se neka velika računalniška omrežja, prej smo govorili o kolegice je govorila o big data, ne, ali pa o Googlu, recimo, da se neka velika računalniška omrežja skupaj s svojimi uporabniki prebudijo kot neke nadčloveško inteligentne entitete. Drugi Vinčev scenarij je, so tako imenovane interfaces, ne, povezave, zdaj, jaz ne vem, sklapljanja, spajanja, ne vem, kako računalničar je to, v glavnem se, kot vidite, govori v področju računalništva v angleščini, interfaces, ne, se pravi, jaz bi to prevedel kot sklapljanja, spajanja, namreč med čim? Med kompjuterji in ljudmi. Te interfaces ustvarja tročleni spoj različnih znanosti, se pravi informatika, ne, biotehnologija, predvsem genetika in nanotehnologija. In te povezave postanejo tako tesne, tako intimate, ne, da postanejo ljudje kiborgi, ne, ta izraz cyborg, ne, kiborg je kratica za kibernetski organizem, ne, postanejo nadčloveško inteligentni. No, eden izmed začetnikov te zamisli, teh kiborgov, je angleški profesor kibernetike Kevin Warwick, ki je iniciral projekt Cyborg in ki je napisal znano knjigo, ni prevedena v slovenščino, Jaz kiborg, in ki si je tudi dal usaditi najprej v roko, pod kožo in potem v centralni živčni sistem nek čip, ne, s katerim je recimo upravljal pač stvari v svoji sobi, zapiral okna, odpiral luči in podobno. Ne. Pa pol še svoji ženi, da sta lahko pač komunicirala prek tega. Svašta. No, skratka, tretji možni scenarij, ne, po Vinču je pa, da biološka znanost znotraj biologije, ne, se pravi predvsem genetskega inženjeringa, da biotehnologija ustvari sredstva za izboljšanje naravnega človeškega intelekta, ne, z raznimi pač sredstvi, farmakološko, z genetskim inženjeringom in podobno. No, Vinč sam pripominja, Vinč je zelo duhovit človek, tudi kot pisec zgodb je zelo zabaven in tako naprej. In seveda to vse, to piše o tem, vendar jemlje to, ne, cum grano salis, ne, s čepcem soli, kar je seveda prav. No, ampak on pripominja, da sta bolj kot prva varianta, oziroma obeh, ne, prva oziroma 1A, verjetni možnosti 2 in 2A. No, če pogledamo enega izmed, to je pač iz interneta povzeto, ne, eden izmed centrov, ne, prej kolega spraševal o Googlu, ne, če pač pa malo pogooglate, pa napišete autoreferenčno v Google, ne, napišete Google, ne, pa vam tam vrže ven te razne njihova čudesa, ne. Med drugim je pač eno tak veliko vozlišče, ne, tukaj zdaj, če pač ste uporabnik Googla, ne, potem prihajajo pač informacije tudi od vas, o vaših željah, o vaših interesih, kaj prej kolegica razlagala, ne, tisto, kako pač se zbirajo informacije, kaj si želite, kaj vas zanima in tako naprej. V eno od teh vozlišč to prihaja. Ne. Zdaj,
Če gledamo ne, to ogromno halo, ne, ki seveda dosti energije rabi, ogreva se zelo, ne, to so cele tovarne, pravzaprav vidimo nekako, da tista Vinčeva pripomba, da je verjetnejši scenarij dve ali tri kot pa ena, ne, ker namreč, da bi v tej obliki, ne, se pravi v tej obliki, kot poznamo zdaj računalnike, da bi se takole recimo prebudila ena taka tovarna, ne, to je v bistvu precej malo verjetno. Je pa vprašanje spet, kaj to pomeni, ne, tisto zavestno prebujenje. Torej, bolj verjeten je drugačen razvoj. Ne? Razvoj v povezavi z biotehnologijo, z nanotehnologijo, ne? Ta pač pot teh kiborgov, kot pa recimo, da bojo ti digitalni računalniki, ki so sicer zelo hitri in ogromni pri iskanju ne? V velikih teh bazah podatkov, ne? Da bojo se prebudili na tak način, to je en tak star strah znanstvene fantastike, ampak verjetno se to ne bo ravno na tak način zgodilo. Delo, če se bo. No, srednja figura, ki bi vam jo rad predstavil ne, danes večer, je Ray Kurzweil, ki je napisal znamenito knjigo The Singularity is Near, z podnaslovom When Humans Transcend Biology. No, ta knjiga je šla leta 2005. No, ta Ray Kurzweil ne, je po rodu Avstrijc, avstrijski židje, so bili njegovi starši, so emigrirali pred holokaustom leta 38. No, pač zdaj nekako se bere njegovo ime na ameriški, angleški način. Ne. To je pač zelo zanimiv človek, bil je v otroških letih neke vrste wunderkind, čudežni otrok, ne. Izjemno inteligenten, študiral na MIT, postal je računalniški izumitelj, potem poznaj futurist in on je pravzaprav glavni zagovornik singularnosti in transhumanizma. No, med drugim je prejemnik 18 častnih doktoratov znanosti na ameriških in drugih univerzah in drugih, mnogih drugih nagrad. To ni dobil zastojna, ne? On je res ogromen naredil, tako da to ni nek pač nek XY, ne, ampak zelo ustvarjalen človek. Med drugim je, so njegovi pa te, da rečemo, odkritja ne, na področju računalniškega programiranja, so optično prepoznavanje pisave, potem recimo računalnik, da lahko glasovno bere neka besedila, potem bralni program za slepe, ne, bil je tudi prijateljeval je tesno s Stevijem Wonderjem, ki ga verjetno poznate kot slepega pevca. Iznašel je novo vrsto glasbenega sintesajzerja, namreč Kurzweil. Potem dela na projektu za prepoznavanje vzorcev, na medicinski diagnostiki in tako naprej. No, kot pisac je zaslovel predvsem z delom z naslovom The Age of Intelligent Machines leta 1990, ki je potem dobilo neko nadaljevanje in repliko leta 99 v delu The Age of Spiritual Machines. Ne, najprej so bile intelligence, zdaj so pa že spirituals. No, zdaj piše, ali je že išlo, to točno ne vem, knjigo, obsežno delo z naslovom How to Create a Mind, The Secret of Human Thought Revealed. Morda je to že išlo. No, kot futurist, ne, ker to je zdaj zanimivo v tem kontekstu singularnosti, pa se je tudi že v nekem smislu izkazal. Ne. No, najbolj recimo taka znana njegova futuristična napoved je bila v začetku ali pa še prej 90-ih let napoved konca šaha. Namreč tega vrhunskega velemojstrskega šaha, ne, leta 1997 je Garry Kasparov izgubil partijo, ne, oziroma dvoboj, turnir z računalnikom Deep Blue. In od takrat pač vrhunski šah pravzaprav nima več smisla. Potem dokaj precizno je napovedal recimo zlom vzhodnega bloka Sovjetske zveze in tudi zakaj. Potem je napovedal širjenje interneta v 80-ih letih. In, zbrav, človek, ki ima neko, ne, neko vizijo. No, ampak poglejmo si zdaj te njegove glavne futuristične napovedi za naše 21. stoletje, ki so pa seveda zelo fantastične.
No, te futuristične napovedi so vse učinki eksponentne rasti računalniške in drugih tehnologij. Ne, se pravi, ta eksponentna rast je ključen njegov argument. Leta 29, zanimivo je, da on postavlja pač ne, take zelo precizne letnice tudi, bo kompjuter uspešno opravil Turingov test. Zdaj, ne morem pač razlagati, jaz upam, da veste v glavnem, kaj je Turingov test, ne, ki je v bistvu testiranje inteligence umetne v primerjavi z naravno. To pomeni, da se bo kompjuter ne, v leta 29 pač izenačil s človeško inteligenco. Pazite, jaz to zdaj citiram po tej njegovi, povzemam po tej znameniti knjigi The Singularity is Near, ki jo dobite recimo v, na Štefanu jo imajo v mestni knjižnici. Sicer je pa ta knjiga tudi online dostopna na internetu, če koga zanima, jo lahko snamete lepo tam dol. V 30-ih letih se bo meja med ljudmi in kompjuterji vse bolj zabrisovala, torej v smislu teh kiborgov ne, in podobno, kot smo rekli. Leta 45, zelo precizna datacija, ne, pravzaprav, bo nastopila singularnost, kar pomeni, tukaj povzema Vinča in druge, ne, konec človeške dobe, začetek transhumanizma, to je nastanek neke nove vrste, homo sapiens 2.0. Zdaj, ta homo, jaz dajem tle v oklepaj, ne, zato, ker ne vemo, ali bo to res homo, vsekakor pa naj bi bil sapiens. Ne, ne, poznaje morda tudi 3.0. Torej, nekakšne tehnološke variante nad človeka, verjetno bi se Nietzsche, ne, čeprav je bil tak, da tako rečemo, miselni revolucionar, ob tem precej obrnil v grobu. Ampak to so precej resne stvari. Jaz se tudi smejem z vami, ne, ampak stvari sploh niso tako, ne, tako nedolžne, kot se prvi ne, ni rečeno, da je ta letnica ravno 45, ne, ampak pač to, kar o čemer govori, so stvari, ki so zelo, zelo resne. Za našo zadnjo človeško generacijo, kot on pravi, pa rej priporoča uporabo krionike. To je v bistvu hibernacija trupel, o tem še par besed poznaj, če bo čas, za premostitev obdobja do neke realne, materialne nesmrtnosti tega sapiensa 2.0 ali 3.0. No in okrog leta 2200 vesolje postane gigantski superkompjuter. To ni originalno njegova ideja, ta ideja je bila že večkrat izražena, ne, recimo Frank Tipler v znani knjigi pač o tem tudi govori in drugi. No, tukaj nota bene, ne, če razmišljamo o futurističnih napovedih, ne, ne glede na to, da sem rekel, da so se pač nekatere njegove napovedi uresničile, ampak recimo v glavnem futuristične in druge napovedi za prihodnost se uresničujejo, jaz sem že pač toliko star, da tudi malo spremljam to, ne, že nekaj desetletij, se uresničujejo drugače, kot pričakujemo. Ne, recimo, v znanem filmu Odiseja 2001, ne, je pač najmanj, kar je tam, je potovanje na Jupiter s človeško posadko. Ne. So še dost hujše stvari seveda, ampak najmanj. Ne. Spravo, to se ni niti približno uresničilo leta 2001. Ne. 2001 je bil padec z dvojčkov, ne. Nismo šli na Jupiter recimo. Prav stvari se uresničujejo drugače. Tudi če vzamete leto 1984, Orwellovo leto. Ne. Jaz se spomnim še časa pred tem, vi se ne morate večinoma, ne. Mislim, da skoraj vsi, da ne. Ne. Se pravi, jaz se spomnim, smo čekali, pa smo rekli, ja, kaj bo tega leta. Ne. Pa ni bilo seveda nič posebnega, ne. Ampak v bistvu tudi to, kar Orwell piše, ne, se ni uresničilo na tak način. Nasprotno, padla je železna zavesa, totalitarizem tega tipa je padel, ne, vsaj približno, ampak uresničuje se pa drugačne, na drugačne načine, mogoče v nekem smislu še na bolj srhljive načine. No, glavni argument, ne, ker, paste, ta Kurzweil je, on argumentira stvari, on pač ni, on je znanstvenik, ne, ni, tudi pesnik je, na vse zadnje, ne, tudi piše računalniško poezijo, ampak on hoče v tej knjigi argumentirati stvari in predvsem se sklicuje na tako imenovan Murov zakon, ne, in tega, to ti dve, recimo, ta dva diagrama sta iz te njegove knjige, ta knjiga je polna diagramov, a ne, prvi je eksponentna rast elektronike oziroma te pač računalniške tehnike, hardvera, ne, kjer imate na zgornji ne, sliki, imate že tukaj na ordinati, imate že imate v bistvu linearno skalo, ne, med tem, ko na spodnji imate pa eksponentno skalo, tako da to zgleda bolj linearno, čeprav je že tu eksponentna skala, ne, gre za isto v bistvu stvar. Prav ta Murov zakon, kaj je to, ne, kaj je rekel ta Gordon Moore leta 45?
On je rekel, da se vsako leto, približno, ne, vsako leto in pol, podvoji zmogljivost računalniških procesorjev. To je od te napovedi leta 65 veljalo kar nekaj desetletij. In to kažejo ti diagrami. Se pravi, nekak do, recimo, vsaj do leta 2005 je to nekak veljalo. No, zdaj se kaže, da pa vendarle, ne, Google je velikanski in to, ampak tu se kaže neka limita. Ne, limita teh digitalnih računalnikov, to vrste arhitektonike računalnikov, ki so zelo, zelo hitri. Ne, ampak krati nimajo te možnosti paralelnega procesiranja, kot imajo človekovi možgani, ki so pretežno analogni, ne, ampak paralelno procesiranje je tehnološki problem. Se pravi, če bo prišlo do drugače arhitektonike računalnikov, paralelnega procesiranja, potem recimo celičnih računalnikov in podobno, kvantnih celo računalnikov, potem bi ta Murov zakon naprej še veljal. Sicer je pa to zelo vprašljivo, ne, da bo pač še naprej ta eksponentna rast pač hardverske tehnologije na tak način rasla, kot predvideva Murov zakon in na kar se sklicuje pri bližini singularnosti Kurzweil. Ne. No, Kurzweil se tukaj sklicuje v tej knjigi predvsem na tri revolucije, da tako rečemo, ali pa tri velike momenta tehnologije v našem času, to je genetika, nanotehnologija in robotika, ne, ali pa informatika. Ta tri področja naj bi nadaljevala to eksponentno rast. Vendar, ne glede na veljavnost, prihodnjo veljavnost Murovega zakona, tudi če se recimo pač izumi to novo tehnologijo računalnikov, pa nikakor ni jasno, vsaj meni ni jasno, pa verjetno še marsikomu ni, zakaj in kako naj bi vse večja in večja hardverska in posledično seveda tudi softverska kvantiteta porodila neko novo kvaliteto, ne, če rečemo s temi tradicionalnimi filozofskimi kategorijami. Namreč nova kvaliteta v smislu umetne inteligence v tem močnem pomenu. Namreč neko kompjutersko zavest, zavest v enfatičnem, poudarjenem pomenu kot samozavedanje. Ne? Kaj šele lastno voljo, čustva, razpoloženja. Zdaj, ta skok, kako bi se to zgodilo? Če še tako, ne, če so še tako velike tiste tovarne Googleove ali pa če se še novo tehnologijo recimo teh čipov, ne, zdaj, kako bi prišlo do tega iz gole kvantitete, da bi prišlo do kvalitativnega preskoka, se pravi v to intencionalnost, notranjo intencionalno zavesti, to še zmeri ni jasno in to ni bilo jasno tudi na samem začetku pač razvoja tudi teh pač ukvarjanj, ne, oziroma razmišljanj, razprav o umetni inteligenci v tem močnem pomenu, ki jih je sprožila v veliki meri znamenita knjiga, vidite, letnico 1979, knjiga z naslovom Gödel-Escher Bach, ameriškega avtorja Douglasa Hofstadterja, ki je bila nekakšen recimo intelektualni bestseller, ne, ima 777 strani, točno toliko, in tist, ki jo je takrat prebral, ne, to je bilo pač obdobje mojega študija, recimo, oziroma že poznej, ne, je bil tisti, je šel lahko med intelektualce, ne, se pravi, je bil nek intelektualni bestseller. No, tako sem tudi jaz takrat napisal v svoji zgodni knjigi, ampak to stališče mi je blizu še danes, en kritični komentar glede možnosti, nemožnosti te močne umetne inteligence, predvsem v odnosu do vprašanja zavesti, samozavedanja z naslovom meje izomorfizma v tej moji zgodnejši knjigi z naslovom Matrice Logosa. No, ta razprava, če koga zanima, je pač dostopna tudi na moji spletni strani na tem spletnem naslovu, ki je tukaj spodaj. To je bil pač en majhen ena majhna pač poseg v preteklost. Ne. Ta problem močne umetne inteligence ni od včeraj, to je že desetletja. Ne. In tu so pač bila različna strelišča, pro et kontra. Ampak v bistvu še zmeri ostaja to ključno vprašanje. Ne. Zdaj, dobro, če se te recimo mreže, programi, ne, če še tako rastejo, ne, ampak to, da pač ti se zavedaš, da si, da veš, ne, ta, no se zadnje, ta Descartov cogito, ne, ali pa prenovljeni fenomenološki subjekt, če hočete, ne, je pa nekaj druzga, ne, kar pač ni, kako bo pač ta odprtost notranja, odprtost prostora zavesti, kako se bo porodila iz zgolj kopičenja. Tukaj se mora nekaj zgoditi, ne, mora biti nekaj druzga vmes. Ne. Zdaj, pazite, jaz ne plediram na nek čudež, ne,
pač v smislu, ne, Božjega stvarjenja in tako naprej. No, tem, ta Ray Kurzweil je gotovo en zelo simpatičen človek in zanimiv in tako naprej. Nekateri mu pravijo prepameten dečko. Nekateri ljudje, ne, to ste verjetno tudi že opazili, so preprosto preveč pametni, preveč inteligentni. Ne. Sicer je res, da več ljudi je žal premalj pametnih kot tistih, ki jih je preveč. Ne. Ampak tudi, če si preveč pameten na en tak način, ne, je to ena, pravzaprav ena precejšna peza, ne, ena precejšna teža. No, on v tem sedmem, ne, sedmem poglavju te svoje slavne knjige, ne, Ich bin ein Berliner, ne, poznate pač tisto frazo, ki jo je Kennedy izrekel pri obisku v Berlinu, ne, ich bin ein singulartarian, ne, se pravi singularec. Ne. In tukaj spodaj citira na začetku tega sedmega poglavja en zanimiv citat, ne, nekega Menkena, jaz ga ne poznam, avtorja sicer, the most common of all follies is to believe passionately in the palpably not true. Se pravi, največja od vseh norosti, ne, je, da pač strastno verjamemo v nekaj, kar očitno ni resnično. Ne, se pravi, ne, tudi on ima neko distanco do te stvari. No, še enkrat, če mogoče povzamemo, najpomembnejši vidiki vzhajajoče singularnosti, to je tudi naslov ene novejše knjige od Jamesa Millerja Singularity Rising iz leta 12, najpomembnejši vidiki bi bili torej naslednji. Torej zavest, ne, samo zavedanje in tudi morda volja celo kompjuterjev in ali celotnih mrež, ali pa recimo nekih varianta kiborgov in tako naprej. Se pravi, močna umetna inteligenca. Drug tak vidik, ne, o katerem pač bi se dal tudi razpravljati in dost povedati, ampak zdaj pač čas strašno hitro teče, je tako imenovana tridimenzionalna virtualna realnost, ki nastaja tako rekoč pred našimi očmi. A ne. So že recimo tridimenzionalne grafike, ne, ne samo z očali, ne, pa tridimenzionalni filmi, ampak imate tudi že projekte, umetniške projekte, da se projicira recimo v velemestih, rečemo na Manhattanu, v New Yorku, da se projicira na neko steno nebotičnika, ne, neka grafika, ki jo vidijo iz trga ljudje tridimenzionalno, brez očal. Ne, se pravi, te stvari nastajajo. Zabris razlike realno-virtualno. O tem je svoj čas dost pisal, je dost pisal francoski avtor Baudrillard, ne, če ste ga kaj brali. No, skratka, en vidik tega je tudi recimo tridimenzionalno tiskanje, printanje, se pravi ustvarjanje predmetov, namreč doma iz spleta, ne, danes printamo pač na papir, na dvodimenzionalno površino, ampak ne? Se pravi, če boš hotel imeti na nove superge, ne, se pravi, boš šel na net, ne, in si jih boš lepo sprintil doma. Ne, se pravi, ne bo treba hoditi ven in tako naprej. Ne. No, potem en tak vidik je preslikava, skaniranje, ne, tako imenovan uploading, ne, uploading ali v neki varianti tudi teleportacija človeške duševnosti, celotne duševne vsebine, v kompjuterje oziroma v mreže, ki potem delujejo kot emulacije, ne, kot se temu reče, ne, kot posnemanja človeških možganov. Potem seveda je tu nek zelo, za nektere seveda za nas vse prej ali slej, zelo, zelo zaželena stvar, bio- in nanotehnološko zdravljenje vseh bolezni. Ne. In na vse zadnje, ne, ta tehnološko realiziranja, vprašanje, če je to sploh še človeška nesmrtnost. Ni pa izključeno, kot priznava Ray, da singularnost ne bo prijateljska človeštvu. Se pravi, da pride dejansko do neke unfriendly singularity, kot pravi on. No, na hitro se ustavimo pri enemu filozofu oksfordskemu, koliko imam še časa, če je še malo, za ene 4-5 slajdov, bo upam, da bo še eno. Nick Bostrom je en filozof mlajše generacije, tukaj ga vidite na sliki. Oksfordski filozof, zdaj je en od vodilnih oksfordskih profesorjev švedskega rodu, ki je bil avtor med drugim, ne, tudi predvsej knjig je napisal članka Are you living in a computer simulation? Torej, ali je naš svet neka kompjuterska simulacija neke neprimerno bolj razvito tehnološke razvite družbe. Tudi to najdete na spletu. Torej, če govorimo o teh unfriendly possibilities, ne, če pri nekih pač singularnostih, ki ne bi bile za človeštvo preveč
prijetne, ne, prijateljske, je teh neugodnih možnosti seveda mnogo. Ne, o njih spekulira Nick Bostrom, ki se med drugim sprašuje. On uporablja ta izraz, ne samo on, tudi drugi so ga že prej, izraz filter. Ne, in pravi, ali je odločilen filter, kronološko, zgodovinsko gledano, že za nami, ne, a smo že čez tisto kritično točko, čez tist filter prišli, ali pa šele bo, ne, je še pred nami. Ne. No, na primer, ne, če predpostavimo, da je, če, tle je če poudarjen, kot vidite, ne, kot hipoteza zgolj, kot predpostavka, da je kompjutersko prebujenje zavesti in mogoče tudi volje, res mogoče, ne, jaz osebno se zelo dvomam v to, ampak če predpostavimo, ne, kako to potem se lahko vprašamo, da nas ne obiskujejo nobeni roboti, ne, ali pa kiborgi, nekih drugih razumnih biti ali pa neka druga razumna bitja v obliki kiborgov, robotov iz drugih pač planetov, osončij, iz drugih zvest, iz drugih galaksij. Saj je vesolje mnogo starejše od Zemlje in osončja in mnoge druge civilizacije so se imela, če je to tako, a ne, so imele dosti časa, da so razvile visoko tehnologijo, ne, ker pač naše osončje je staro približno 4,5 milijarde let, vesolje je pa po sedanjih teorijah staro trikrat več približno. Ne. No, to je varianta tako imenovanega Fermijevega paradoksa, imenovanega po italijanskem znanem fiziku, ne, ki je v Ameriki bil tudi pač med recimo očeti atomske bombe, tudi ne, pred v drugi svetovni vojni in podobno, Enrico Fermi, Fermijev paradoks, ne, ki govori o aliens, ne, o tujcih, ne, se pravi o nekih recimo marsovcih v tem splošnem pomenu. Ne. Zakaj tu ni nobenih tujcev, če pa tam obstajajo. Če tam obstajajo, zakaj jih ni tu? Kako da jih ni? No zdaj, eden od razlogov, ne, kot pravi Nick Bostrom, ne, za odsotnost teh tujcev, ne, teh aliens, je nemara v tem, da mora vsaka tehnološko visoko razvita civilizacija priti skozi neki odločilni filter, ne, skozi neko, recimo, temu preizkušnjo, skozi neko točko krize, ne, preden stopi v svojo singularno fazo. Naprimer, če človeštvo, če naj bi vstopilo v neko fazo transhumanizma, ne, potem je seveda, sama ta singularnost bi bila neke vrste filter. Ne. Pričemer pa, kot Bostrom spekulira, on prav to je ena od mogočih razlag, večini civilizacij to ne uspe. Ker v filtru autodestruktivno ali kako drugače propadajo. Ne, to je ena taka zelo pač temna prerogba, če tako rečemo. Ne. In tle najdete tudi na tem naslovu, če boste gledali Bostromov pogovor o tem civilizacijskem filtru. No, druga seveda varianta je pa ta, da smo vsem tem širnem vesolju, ne, ki je pač velikansko res sami. Ne. Se pravi, tudi Ray Kurzweil, recimo, zdaj, če dalje bolj znova je prisotna ta misel. Zdaj, niso samo kristijani, ki mislijo, da smo pač, da smo sami, ne, da je Bog edino, Bog človek in tako naprej. Ne. Zdaj se ta misel nekako vrača, to je zanimivo. Ne. 400 let, če več, po Giordanu Brunu, ne, recimo, ki je pač zgorel na Grmadi zaradi pač zamisli, da obstajajo drugi svetovi, drugi planeti, se ta misel nekako vrača. Kaj pa, če smo res sami? Ne? Seveda, zdaj pride vprašanje, zakaj pa potem vse te milijarde svetlobnih let, ne, in vse to, kdo je vse to naročil, ne, če rečemo mal cinično. No, upajmo torej, da obstaja neka bolj optimistična varianta, optimistični filter, ne, na vse zadnje optimistični filtri, če gledamo nazaj, ne, optimistični filtri so že bili. Ne. Optimističen filter je bil nastanek življenja. Optimističen filter na vse zadnje je bil nastanek zavesti in tako. Ne. No, poglejmo si za trenutek Odisejo 2001, ki je še zmeri, mladi pravijo, to je prepočasen film, to je tako naprej. Mislim, to se ne da danes več gledati. Sej, mogoče imate prav, a ne, ali pa imajo. Ne. Ampak v bistvu je to čista metafizika, ne? To ni znanstvena fantastika bila. Ne? To je v bistvu neka metafizična varianta, ne? Te epopeje, človeške epopeje Odiseje. Ne? Se pravi, dejansko neka predstavitev stare homerske Odiseje v sodoben svet. Ne? In tle imate na začetku ta monolit, ne? Tisti, ki ste to gledali, vsaj malo poznate, se spomnite. Ta monolit je pravzaprav tle singularnost. Ne? Tle je bilo dost pač
črnila porabljeno za to in besed, kaj je pravzaprav ta monolit, ne, o tem so cele razprave. Ne. Ampak vsekakor je neka singularnost, ne, ampak nek filter, ki pa pomaga ne, človeštvu v ključnih, ne, ta prizor je recimo, ne, ko se pač opica, ko iznajde orodje, ne, če se tisti, ki se pravi, ko se pokaže, pač to je ta monolit, ne, na koncu filma, ne, imamo pa to, ne, ko se ne, v tisti sobi preobraz, ko se ta David Bowman, ne, ta David Lokostrelec, ne, ko se preobrazi v zvezdno dete spet, ima pred seboj ta monolit, ne, ki deluje kot neka singularnost. Tako da tukaj, ne, dajmo vendarle poskusiti glede filtrov razmišljati tudi nekoliko bolj pozitivno, ne, na vse zadnje, zmeri hodimo v življenju, ne, tudi vsakdanjem hodimo po nekem robu, zmeri hodimo po nekem robu biti in niča, ne, po robu enostavnosti, kompleksnosti, po robu življenja in smrti in oboje je tu, a ne. No, še za hip, da se ustavimo pri tej tako imenovani realni nesmrtnosti, ne, se pravi krionika, ne. Zdaj, krionika izvira iz, to je angleška beseda krioniks, ne, v slovenski Wikipediji tega pojma sploh še ni, ne. Sem gledal, tudi je ni, niti v SSKJ, seveda ne, ne, tudi v besedišču in tako naprej je še ni, je izpeljanka iz grške besede krios, ne, pridevnika, kar pomeni ledeno mrzl, ne. Sprav, gre v bistvu za hibernacijo trupel, ne, in Viki opredeljuje kot ohranjene trupel ljudi ali živali pri nizki temperaturi in z ustrezno kemijo, namreč z namenom, da bi se telo ohranilo, dokler ga ne bi mogla prihodnja tehnologija spet obuditi v življenje. No, tudi Ray Kurzweil se je upisal med krionike, ne, to je on je pač, ne, se dal nek seveda, tudi stane to, kar precej, ne, obstaja v Kaliforniji neka organizacija Alcor Life Extension Foundation, ne, tukaj imate pač eno, pač eno tako sliko enge take, ene take krste, ne, teh krionikov, ne. Zdaj, ključno vprašanje, ne, ki si ga kot človek postavlja tukaj, kot človek, kot filozof, kot pač duša, recimo, zakaj, ne, zakaj bi živel na tak način večno, ne. Zdaj, to vprašanje, ne, odgovor na to vprašanje je najbrž enak ali pa vsaj podoben odgovor na vprašanje, ne, ki se nam ga tudi postavi, če recimo se ukvarjamo ali pa če smo tam bili kdaj v Egiptu s starimi Egipčani, ne, pa zakaj so toliko ustrajali na tem, da mumificirajo svoje mrtve, ne? Na vse zadnje seveda tudi kristijani verjamejo v telesno ostajenje, ne, čeprav seveda drugače, ne, pri krščanstvu, ne, po svetem Pavlu naj bi pač prišlo telesno ostajenje z nekim drugim nebeškim telesom. Torej zakaj, ne? Zakaj to je Tutankamonova zlata maska, ne? To je pa pravzaprav tista resničnost, ki je v zadju, njegova mumija, ne? Tutankamonova, ne? Iz te znamenite najdbe te grobnice, ne? Zdaj zato, ne, ker so Egipčani verjeli, da človeška nesmrtnost ni mogoča brez telesa. Ali vsaj brez, če se telo zgubi, ne, mumije so bile doskrat tudi uničene, pa te grobnice uropane in tako naprej, ali vsaj ne brez človekovega duhovno-telesnega dvojnika, ki so ga imenovali Ka. No, ampak obstaja pa neka ključna temeljna razlika. Razlika med starimi in sodobnimi krioniki, ne, je zelo velika. Za stare je bila to sakralna, religiozna dejavnost, pri modernih pa gre, če rečemo nekoliko streje, pravzaprav pretežno ali pa le mogoče bolj pretežno za nadaljevanje nekega to svetnega egoizma, za tega silnega individualizma, ne, ki je pravzaprav, ki požira na nek način tudi zahodno civilizacijo. Ne. Zahodna civilizacija se je rodila z rojstvom človeka kot individuuma. Ampak to, kar se dogaja, recimo, v pozni zahodni civilizaciji in zaradi česar so bojo tudi komparativno prednost imele druge civilizacije, Kitajska in druge, je ravno to, ne, to ustrajanje, to noro ustrajanje na preživetju individuuma, mene, jaz, ta ego trip, ne, kot se včasih temu reče. Ne. No, za konec, ne, še čist pred zadnji slajd, o tem bi bilo treba zdaj seveda razpravljati, tej temi, ki jo tle odpiram.
To je ključno vprašanje pravzaprav pri celi tej singularnosti, ne, filozofsko, če hočete, religiozno, teološko vprašanje, ali je pričakovanje te tehnološke zgodovinske singularnosti v slogu recimo enega Reja Kurzweila in drugih, ni edini, kar precej jih je, ki o tem govorijo, le neka, rečemo, moderna ali postmoderna, sekularizirana varianta biblične eschatologije. Ne, eschaton je tisto končno, ne, se pravi, poslednje sodbe. Tukaj imate znamenito sliko Fra Angelika, poslednja sodba. Torej, v Bibliji, v judovsko-krščanski Bibliji imate tri velike singularnosti, ne, stvarjenje sveta in človeka na začetku Biblije, potem v evangelijih Božje utelešenje v Jezusu Kristusu in njegovo vstajenje od mrtvih. In te dve sta v preteklosti, ne, in potem imamo pa, ne, to, pač kar bi ustrezalo tej prihodni singularnosti, ne, poslednja sodba in zveličenje izvoljenih v nebesih. O tem sem, če koga malo več zanima, pisal o prelomnem letu 2000, ne, ko je bil nekak pričakovanje nekega milenarizma, ne, nekega konca sveta v enem zborniku z naslovom 2000 let po Kristusu, mit o drugem prehodu. No in za konec, ne na zadnje, to, kar sem napisal tudi že v sam sinopsis, ne, ali sem jaz sam singularnost? Ne, ne seveda v tem pomenu, pač kot misli Kurzweil in drugi, ampak jaz, ne, kot moja zavest, moja volja, moja duša. No, jaz sem nekje sorazmerno blizu odgovoru na to vprašanje. Ja, v nekem smislu da. Ne. Tukaj imate eno znano grafiko od Escherja, o kateri sem tudi že pisal v tisti prej citirani razpravi, v matricah Logosa, ne, ko naj vas upozorim, ne, na tega gledalca, ne, ki gleda neko sliko, ki se tako kot zvije noter vase. Ne. Ampak kar je pomembno, ne, je tukaj ta bela lisa. Bela lisa, ki je pravzaprav singularnost na tej sliki. Not je upisano avtorjevo ime. Ta bela lisa je pravzaprav metafora subjekta, ne, tistega, ki gleda. Ta pogled, ta subjekt, ta zavest ni reducibilna na samo sliko. Ti ne moreš pač na sliki, ne, lahko narišeš oči, ampak svojega gledanja, ne, subjekta, subjekt je izven slike zmeri. Ne. Torej, to je ena varianta, da sem singularnost kot ta bela lisa, kot subjekt, ne, kot tista pač volja, ne, kot duša. Ne. So razmerno blizu temu sem. To ne pomeni, pač nekega tega subjektivnega egoizma. Ne? To pomeni, pač, da je človek neka duša, ki mu je to dano, recimo, ali pa če ne dano, pač da, ne, da je pač del to nekega svetovnega duha, ali kakorkoli to razumemo. Ne? Ali pa, ker je druga, recimo, neka varianta, da sem le eden izmed neštetih modusov, to je pač izraz terminus iz Spinoza, iz Spinozove etike, Boga ali narave, del sive natura, da sem le ena izmed replik neke edine in obenem mnogotere realnosti. A ne? Se pravi, oboje nekak, ne, to je pač fotografija z razstave Leonarda da Vinčija, mislim, da so jo pred kratkim zaprli v Ljubljani. No, najbrž je pravzaprav edini za človeka možni odgovor na to vprašanje paradoksen, protisloven, paradoksen. Ne. Dejansko sem oboje. Ne. Sem singularnost in replika. Hkrati pa niti eno, niti drugo. Ne. Tist, niti. To je to. Hvala.